Geil. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Schönen Tag. Schwarzer. Und ein Wurst, bitte. Klobase 4 si je natovoril, 4 skrbi manj je pojedel. Ko je jedel, dol je gledal, disciplino je v zenf namakal in večno svojo skrb je premleval, samo da kruha ne bo zmanjkal. Wanna see, vanze, svet je vedno zgoraj. Wanna see, vanze, svet je vedno zgoraj. Pot na zahod je bila težka. V Potsdam je prišla iz Frankfurta. Dejali so ji, da za njo ni službe. A ona se ni predala. Pa so ji grenko priznali, da je WC na železniški postaji edina možnost za njo. Ništa, dajte mi taj klozet, a ja ću da ga sredim da će svako htjet u njega. Minilo je 20 let od takrat, ko je k njej prišel pesnik iz Ljubljane. Od kod si ti? Iz Čajniča, ba. Ništa. Pa ništa. Odakle si ti? Iz Kozarca. Gdje ti to dođe? Tako je poklicala prijateljica v Frankfurt in ji dejala: Bio je danas kod mene onaj naš pjesnik iz Slovenije. I šta je kazu? Ništa. Usro se i platio. Ništa, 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 usro se i platio. Schönen Tag, Schwarzer. Und ein Wurst, bitte. Klobase 4 si je natovoril, 4 skrbi manj je pojedel. Ko je jedel, dol je gledal, disciplino je v zenf namakal in večno svojo skrb je premleval, samo da kruha ne bo zmanjkal. Wanna see, vanze, svet je vedno zgoraj. Wanna see, vanze, svet je vedno zgoraj.
Pot na zahod je bila težka. V Potsdam je prišla iz Frankfurta. Dejali so ji, da za njo ni službe. A ona se ni predala. Pa so ji grenko priznali, da je WC na železniški postaji edina možnost za njo. Ništa, dajte mi taj klozet, a ja ću da ga sredim da će svako htjet u njega. Minilo je 20 let od takrat, ko je k njej prišel pesnik iz Ljubljane. Odkot si ti? Iz Čajnića, ba. Ništa. Pa ništa. Odakle, okle si ti? Iz Kozarca. Gdje ti to dođe? Tako je poklicala prijateljica v Frankfurt in ji dejala: Bio je danas kod mene onaj naš pjesnik iz Slovenije. I šta je kazo? Ništa. Usro se i platio. Ništa, usro se i platio.